Z ekopiknikom so organizatorji želeli ustvariti dan za družino. Prireditev je bila priložnost, da starši nekaj ur preživijo z otroki na ustvarjalnih delavnicah in masažah ter uživajo ekološko pridelano hrano. Dejansko je to prvi ekodružinski piknik in bomo skušali v jeseni narediti že drugega in vsako leto potem dva, ravno zaradi tega, da približamo družinam in nasploh ljudem ekološko pridelano hrano in ekološki oziroma zdrav način življenja. Piknik je potekal v neposredni bližini Žalca, kjer je energija zaradi energijskih točk, tako pravijo, še posebej močna. To so namreč dokazali bioenergetiki in radiostezisti iz Evrope in Izraela. Ugotovili so izredno močno sevanje, saj pri 150 energetskih vrelcih ali točkah. To smo potem razdelili po čakrah človekovega telesa in naredili energetsko pot in pa pot ogledov. Ker so energijske točke nepremične in izvirajo iz zemlje, jih ne moremo imeti doma. Lahko pa imamo slike Vesne Kavcer, ki učinkujejo zelo podobno. Oddajajo namreč energijo, ki zdravi. Če sliko začutiš, ne vem, na dlani kot toploto ali pa kot mravljince, ki ti gredo mogoče po roki navzgor, potem dejansko veš na nek način, da te je slika poklicala, da bi ti, oziroma bi bilo priporočeno, a ne, da se jo pač nabaviš, ali ja, kot za zdravljenje, pa tako naprej, no. Koliko stane ena slika? Približno, odkvirno, poprečje. Točno tale slika je bila tista, ta zadnja, cena je bila 550 evrov. 550 evrov pa zdrava aura. Ne, je treba še veliko več. Zadovoljstvo in zdravje pa vam lahko, ne boste verjeli, prinesejo tudi afriški bobni. Pogoj je samo ta, da ob igranju na nje uživate. Ne vem, če se podamo v bolj ezoterične vode, bobnanje sploh na take bolj prvinske inštrumente naj bi odpiralo korenske čakre in sproščalo pač ene določene kanale v telesu. Razen tega, ne vem, prav pri bobnih človek tudi fizično mogoče ojača, ampak mora vaditi vsak dan saj nekaj. Na pikniku se je bilo možno prepustiti tudi masaži, torej minute za ljubitelje ležanja in sproščanja. Tako da nekako spodbujamo pretok te naše življenjske energije, vitalne energije, katera se pretaka po meridijanih, po kanalih, od organov do ostalih delov telesa. In enostavno tukaj spodbujamo tole ravnovesje v telesu. Če vam bolj kot neke vrste masaža prija glasba, pa lahko ležete kar na tla in prisluhnete zvoku gongov. Uničuje tiste energetske blokade, ki jih imamo mi ponavadi zaradi raznih prepričanj, razmišljanj, načina življenja. In to gre zvok skozi vsako celico našega telesa in v bistvu tiste neharmonije, ki nastajajo zaradi takšnih stvari, razbije. Piknik pa ne bi bil piknik brez jedače in pijače. Hrana je bila, se razume, ekološko pridelana, žejo pa je bilo med drugim možno pogasiti tudi s konopljenim pivom. Veliko krat slišimo pri konoplji, da je izjemno zdravilna. Ne? Lahko govorimo tudi o potem takem o zdravilnem pivu? To se pravi, pivo kot samo je recimo zdravo, recimo tak, če ga zmerno piješ. Ne? Ni pa tole pivo bolj zdravo kot kakšno drugo pivo. Ne? To ni. Ne? Za trdnejše zdravje pa ni vedno dovolj odločitev, da bomo uživali zgolj ekološko pridelano hrano ali pa se vsak dan pol ure gibali. Zdravje je žal privilegij, ki se ga premalo zavedamo. Ljudje potrebujemo več znanja in razumevanja delovanja zdravja in telesa in narave. Ne? Ker zdravje nam zagotavlja, da smo dejavni, vedoželjni, ustvarjalni. Ne? Ampak zdravje ni samo, da dobro spimo, pa dobro jemo, pa dobro odvajamo. Ne? Zdravje je sigurno veliko več od nas. Ne? Ste pesimist ali optimist glede zdravja? Današnje generacije mlade? Pa, glede mlade generacije in mladostnikov bi se upal reči, da nisem zelo optimističen, ampak sem daleč od pesimista, ker vsekakor pač to, kar delam za prihajajoče rodove. Ne? In če bi bil pesimist, bi težko delal. Takšen piknik oziroma bolje rečeno druženje je primer ustvarjanja socialne mreže, ki teži predvsem k zdravemu načinu življenja, kar pa je v tem času, ko mora vsak posameznik poskrbeti sam zase, še posebej dobrodošlo. Mislim, da ljudje dobijo občutek, da lahko sami nekako, vsaj deloma,
nadzirajo svoje življenje. Ne? Se pravi, in take stvari oziroma take združbe, mislim, da ta občutek dajajo. Saj ni treba verjeti vsemu, kar vam kdo prodaja za čisto energijo ali zdravje. Pomembno je iti v naravo, med ljudi in uživati dan brez stresa.